Spoštovani, lepo pozdravljeni na nekaj časa napovedovanih tiskovnih konferenc, o priložnostih drugih tiskovnih konferenc. Se vam zahvaljujem za pozornost in za to, da ste ta konec tedna, torej ta pet delovnega tedna, ta petek, prišli tudi na tiskovno konferenco, ki ne obeta, bom rekel, dramatičnih in dnevno politično atraktivnih tem, ampak obeta nekaj, kar je bistveno bolj pomembno, kar pa se žal redkeje znajde na tistem, o čemer že nekaj časa tu govorimo, jedilnik slovenske javne, ne samo politične debate. Mi smo vas povabili na tiskovno konferenco, na kateri želimo predstaviti naš nov programski dokument z naslovom Manifest za novo ekonomijo. To je dokument, ki je nastajal dlje časa. Z potrebo po takšnem dokumentu smo se soočili tako rekoč od vstopa v vlado, ne zaradi vlade, ampak zaradi časa, v katerem smo v vladi sodelovali, se pravi časa dramatične gospodarske krize, ki ima notranje seveda vzroke v določenih pomankljivostih, opustitvah, razvadah in neizvedenih projektih v Republiki Sloveniji, ki pa ima tudi številne vzroke v mednarodnem okolju, v okolju, v katerega je Slovenija gospodarsko in drugače vpeto in kjer se je nek razvojni model ne znašel le v slepi ulici, ampak znašel v zraku in pričel padati strmoglavo proti tlom. Ta padec, ko je dosegel eno dno, nekateri zdaj govorijo, da ima to dvojno dno, torej se bliža morda trenutek, ko bo ugotavljeno to novo dno in vse to pomeni, da gre v temelju nekaj narobe oziroma da je potrebno v temelju bolj radikalno razmišljati o vzrokih te krize, recesije, depresije, kakorkoli že to strokovnjaki različno imenujejo. Mi s tem programom, s tem programskim dokumentom, ta hip za tole razmnožujejo izvod, tako da boste prejeli seveda integralno besedilo, ne zamenjujemo našega obstoječega programa stranke, ki je bil sprejet leta 2008. Takrat je bil tisti program, ki je bolj celovit in se omejuje in se pravzaprav izreka tako še v vseh področjih, v katerih je prav, da se neka politična stranka izreka, doživel presojo ne samo na volitvah strani volivk in volivcev, ampak tudi strani nekaterih organizacij, ki so, bom rekel, v času volilne kampanje, kjer spet programi niso bili izrazito v ospredju, pa vendarle si vzele čas, preučile te programe, jih primerjale, ocenile in kot veste, ena od takšnih pomembnih in kompetentnih nevladnih organizacij, Humanotera, presojala programe slovenskih političnih strank leta 2008 z vidika trajnostne naravnanosti. Seveda ne v pomenu samo okoljskem pomenu, ampak v tistem temeljnem pomenu tega, kar iz angleški izraz sustainable development pomeni in ga prevajamo kot trajnostni razvoj in zajema tako že vse politike. Ocenila je takrat že naš program kot najboljši v tem smislu program od vseh nastopajočih političnih strank in skupin. In ta program še danes na mnogih področjih ni izgubil aktualnosti. Se je pa ta kriza izostrila v razsežnostih, ki terjajo nove odgovore, nekatera nova vprašanja. S tem dokumentom, s tem manifestom za novo ekonomijo poskušamo zajeti te vidike. In to na nek način, ki mislim, da mu bodo, ali pa mu zaenkrat, drugi, če smem tako reči, ponudniki političnih programov druge stranke, gibanja, mu težko parirajo. Namreč, kot veste, smo bili v vsem tem obdobju izjemno kritični do razmer, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi in širše, do razmer, ki jih tako ali drugače mnogi opredeljujejo kot
demantiranje osnovnih predpostavk tako imenovanega neoliberalnega ekonomskega modela. Modela, ki temelji na ideji o navidezno nevidni roki trga, čeprav je vedno ob strani stala zelo močna država, ki ni izbirala sredstev za to, da je vse, ki bi imele s tem v zvezi kakšne pomisleke, zatrla silo, ali je bilo to interno, ali je bilo to tudi v drugih državah, kajti ta model se je zelo rad izvažal. O tem si lahko vsakdo zelo veliko prebere tudi v knjigi Naomi Klein, Doktrina šoka. Ta model je razlog za to, da se je svet znašel v tem vrtincu in Slovenija z njim. In tisto, kar mi menimo, je, da ne gre za odpravljanje posameznih napak v tem sistemu, ampak da je treba ta sistemski okvir v temelju premisliti in spremeniti. Sama diagnoza te radikalne kritičnosti ni neka novost. O tem se govori že dolgo časa, o tem so nastajale tudi različni dokumenti v Sloveniji, strani različnih strokovnjakov in skupin. Tisto, kar je novo ali pa tisto, kar je umanjkalo doslej izraziteje, je bilo v posameznih sklopih, je bila ponudba nekega novega koncepta, kako pravzaprav ob tem ekonomskem modelu vzpostaviti nekega drugega alternativnega, ki bi usporedno z njim, govorimo torej o usporednosti, ne o izključevalnosti ali o neki revoluciji, ki bi pometla preko noči z tako imenovano staro ekonomijo in upeljala novo, ampak o usporednem uveljavljanju določenih modelov, ki bodo vplivali tudi na tako imenovano staro ekonomijo in predvsem zagotovili večjo odpornost ali vzdržnost, kar je drug možen prevod tega angleškega izraza, sustainable, torej vzdržnost tistega početja, ki mu rečemo ekonomija in ki je v najširšem pomenu temelj, na katerem stojijo sodobne družbe. Mi smo ta koncept poimenovali z izrazom, ki je tudi v svetu zelo razširjen. Nismo želeli tu biti iti v nekaj popolnoma novo terminologijo, predvsem pa ta izraz nova ekonomija se nam zdi, da tudi zelo primerno se dopolnjuje s tistim, kar nosimo že v imenu stranke, torej zares nova politika. Dodatno je neka vrednost tega dokumenta in tega, da smo ga z različnimi strokovnjaki oblikovali znotraj stranke zares je ta, da imamo kot politična stranka, ki je sicer mlada od nastanka, 6. oktobra bo minilo 4 leta od ustanovitve stranke, ki pa ima za sabo bogate izkušnje. Bili smo v vladi, zdaj smo v opoziciji, v, bom rekel, zelo težkem obdobju in ta čas smo izkoristili za to, da pridobimo čim več izkušenj s tem, kako praktično določene konceptualne zamisli novosti uveljaviti skozi neko politično delovanje, skozi zakonodajne aktivnosti, skozi nekatere druge širše družbene razmisleke, ker smo bili stranka, kot smo deklarirali nove politike, poskušali biti inovativni predvsem pri pristopu, pri metodi, pri torej politiki vključevanja, inkluzivnosti, komuniciranja z nevladno sfero, komuniciranja s civilno družbo, z strokovnimi javnostmi. Mislim, da smo na resorjih, ki smo jih vodili do nedavna, pokazali, da je mogoče voditi politiko na način ne od spodaj na vzgor ali od zgoraj na vzdol, ampak v nekem partnerskem dialogu z vsemi, ki imajo argumente in ki skozi svoje argumente izražajo legitimen javni interes. Tako razumemo politiko, tako je definirana nova politika in to novo politiko, ta pristop, skozen smo prišli tudi do torej vsebinskih opredelitev tistega, čemu rečemo nova ekonomija. Torej, ne gre samo preprosto za zavračanje nekega modela, ki se je izkazal kot nezadosten, ne gre samo za izris neke vizije, kako bi moralo biti, ampak so tudi navedeni v tretjem sklopu, v dokumentu, ki ste ga med tem prejeli, zelo konkretni ukrepi,
ki seveda niso izčrpani še, še tu je še zelo veliko stvari, ki bodo v nadaljevanju prišle v razmislek, v ozir, ki jih je potrebno še navesti, ampak nek osnovno okvir je tu podan. Ta dokument, mimo grede, danes, ko ga predstavljamo preko vas javnosti, bo posredovan tudi vsem članicam, članom in simpatizerjem stranke Zares, tudi nekaterim uglednim imenom v presojo iz širše strokovne javnosti. To je dokument, to je predlog programskega dokumenta, ki ga bo sprejemala konvencija stranke Zares 15. oktobra v soboto 15. oktobra v Ljubljani. O tem smo že govorili, dlje časa načrtovana redna letna aktivnost. Letos bo se upadla tudi na eni strani z obdobjem, ko bo parlament zaključeval svoj mandat, ko se bodo tri tedne kasneje pričela volilna kampanja. Tako da je ta koincidenca zelo dobrodošla in omogoča temeljito debato. V stranki in tudi navzven bomo odprti preko naše spletne strani, zato da bi vsi, ki bodo z neko osnovno benevolenco prebrali ta dokument ali njegove posamezne dele, ga komentirali, dopolnjevali, kritizirali, bomo to upoštevali in mislim, da bo dokument v tem smislu do same obravnave in sprejema na konvenciji 15. oktobra doživel kar nekaj še dopolnitev, izpopolnitev in skratka izboljšav, kar je običajno, če avtori nekega dokumenta ne mislijo, da sami vse najbolje vedo. Mi tega ne mislimo in zato tudi tak postopek. Omenil sem že, da seveda ta ideja te nove ekonomije ni ideja, ki bi izpodrinjala oziroma predpostavljala izničenje tistega, kar danes obstaja in kar seveda je pomembno, kljub temu, da je v krizi za obstoj sodobnih družb in držav. Marsikaj, o čemer tu govorimo, bo moralo biti tudi postati del tako ne stare ekonomije, če bo ta hotela se izvleči iz stanja, v katerem je. Tu govorim o vidikih poudarjanja pomena človeških verov, človeškega kapitala, kot se pravi, torej stave na ustvarjalnost ljudi, kar pomeni seveda ustvarjati, razširjati, promovirati in ustrezno vrednotiti znanje. To je pogosto neka floskola, o kateri se v politiki govori. Mi smo v tem mandatu pokazali, da seveda ta floskola ima tudi drugo plat, ki se je reče vsebina, konkretni ukrepi s prejemom dveh resolucij na dveh področjih, ki ne zaujemata vsega, sta pa nakazali neko smer in sta pomembni, torej gre za projekt Drzne Slovenije, dolgoročne strategije, zelo natančno opredeljenimi ukrepi in koraki na področju tako visokega šolstva kot znanosti in tehnološkega razvoja, je ta premislek, ta stava na znanje, na ustvarjalni potencial zelo velik. Drug pomemben vidik, ki je relevanten tako za novo kot za staro ekonomijo, je skrb za motiviranost tistih, ki so vanje vključeni. Mi imamo v Sloveniji situacijo, ko praktično največji delež zaposlenih sovraži službo, ki jo opravlja. To je podatek, ki je javno znan, vendar si nekako vsi skupaj zatiskamo oči pred tem. Tukaj ne gre za neko iskanje psiholoških razlogov ali kaj podobnega. Jaz mislim, da gre za vprašanje nekega tranzicijskega nerazumevanja vloge zaposlenih kot kreatorjev, ne pa kot pravzaprav nujnega zla. In govorjenje o soupravljanju, govorjenje o udeležbi zaposlenih pri dobičku, govorjenje o ustreznem nagrajevanju, govorjenje konkretni ukrep, ki je tu naveden, naprimer o določitvi najvišjega razmerja v smislu 1:10 med najnižjo in najvišjo plačo v nekem podjetju ali v neki organizaciji, to vse so stvari, ki govorijo o v prid temu,
da je potrebno ta odnos do tega, kar počnemo za preživetje, spremeniti, če bomo v resnici želeli živeti kvalitetneje, vsi skupaj. In tega se morajo zavedati delodajalci, tega se morajo zavedati delojemalci in tega se morajo zavedati vsi tudi tako v zasebnem kot v javnem sektorju. Mi imamo problem, ki se mu reče, da porabimo več, kot ustvarimo. Tega problema ni mogoče spremeniti z drugačnim prerazdeljevanjem, čeprav je pravično prerazdeljevanje in obstoj pravne države, ki uveljavlja dosledno pravile igre za vse, pomemben motivacijski dejavnik. Vendar, rekel, ta vidik sam po sebi ni zadosten. Kakor seveda je daleč od tega, da bi bil zadosten in odrešilen tudi vidik, na katerega se danes okupira velika večina politik, tako v Združenih državah, v Evropi, v Evropski uniji, kot tudi, ko gledamo ponudbe slovenskih političnih strank, ki vidijo rešitev v dramatičnem krčanju javnih izdatkov in predvsem v tem, v tako manjih varčevalnih ukrepih. Seveda je potrebno doseči neko smiselno ravnotežje med tistim, kar se porabi in tistim, kar se ustvari. Ampak smiselno ravnotežje pomeni, da skozi te ukrepe, skozi to uravnoteževanje, ne zatremo tistega, od česar je odvisno, ali bomo v prihodnosti ustvarili več, da bi bilo tudi več, zelo preprosto povedano, za razdeliti na primeren način. V neki družbi je izjemno pomemben in je temelj tako nove ekonomije v principu, kot tudi seveda edina pot, po kateri lahko tako ena stara ekonomija zleze iz situacije, v kateri je iluzija imeniti, misliti, to, da v dokumentu piše, da je mogoče z radikalnim krčenjem javnih izdatkov in zgolj z enormnim in neprestanim financiranjem finančnega sistema, ki bi v principu najfinanciral on, druge je pa sam največji porabnik pravzaprav javnih financ postal v zadnjih letih, da bo na ta način mogoče doseči kaj več kot prolongirati padec na drugo in potem še verjetno tretje dno. To je osnovna diagnoza. V tem dokumentu so torej tudi navedene ideje, kako, s kakšnimi mehanizmi, s kakšnimi ustanovami, s kakšnimi prijemi priti iz te situacije. In spet tu bi poudaril, tu ne govorimo o stvarih, ki bi bile fantastične in ki ne bi bile v praksi v različnih delih sveta in deloma tudi pri nas že prisotne. Ko govorimo naprimer o socialnem podjetništvu, o kooperativah, tu obstaja, bom rekel, neka praksa širših razsežnosti, ki ima domovinsko pravico, marsikje. V Sloveniji se zdi govorjenje o socialnem podjetništvu marsikomu kot govorjenje o lesenem železu. To je nenavadno. 10%, bom rekel, tako manjega bruto domačega proizvoda drugje v svetu se ustvari skozi socialno ekonomijo. Socialna ekonomija ni ekonomija, ki je znanstvena fantastika, ampak je ekonomija, ki je motivirana z drugih izhodišč in zagotavlja predvsem varnost delovnih mest, razvoj, ki skrbi za varnost delovnih mest in temu se reče preprosto trajnostni razvoj. To zagotavlja vzdržnost. Mi smo kot stranka Zares, veste, glede tega bili aktivni že v tem mandatu. Poslanec Slapnik, Tadej in tudi Franko Juri sta v državnem zboru kot poslanca sprožila kar nekaj aktivnosti, da bi se zakonodaja na tem področju izboljšala. Tudi smo uspeli, da je zakon o socialnem podjetništvu prišel na dnevni red te koalicije, vlade in tudi državnega zbora. Nismo dosera z njim zadovoljni. Izkazalo se v primeru, kjer smo bili kot stranka tudi izrazito aktivni, to je pri poskusu, da bi v primeru Fruktala, ajdovskega Fruktala, model socialnega podjetništva, kar je bilo zelo blizu, bila je pripravljenost na strani ljudi, ki so pravzaprav odvisni od Fruktala in je Fruktal odvisen od njih. Bila je podpora lokalne skupnosti. Bila je, bom rekel, z naše strani zagotovljena tudi
podpora v smislu vednosti, kako se tej reči streže po vzoru uspešnih tovrstnih projektov v tujini. Tisto, kar je manjkalo, je podporno okolje, je infrastruktura, ki je ta država nima vzpostavljena, da bi to vrste iniciative lahko zaživele. Ker ni problem v ideji, ker se je marsikje po svetu izkazala kot zelo učinkovita in bistveno bolj odporna na pretrese krize, kot bi kdo menil. Naprimer, španska megakorporacija, ki temelji na konceptu socialnega podjetništva, Mondragon, je multinacionalka pravzaprav, ki je to krizo občutila med redkimi podjetji, ki te krize praktično niso v vsej sorovosti občutljili znotraj Španije in tudi širše Evrope. Zato je vrsta ukrepov, ki je tu navedenih, meri na vzpostavljanje tega okolja, v katerem, podpornega okolja, sistemskega okolja, v katerem bojo to vrstne pobude, iniciative sploh lahko zaživele, vključno s tem, da bi morale tudi v bančnem sistemu nastati ustanove, ki bi bile posebej pozorne in z instrumenti, kjer je smiselno, da država sodeluje, ne pa v nesmiselnih dokapitalizacijah bank kar tako, da torej bi država takšne finančne institucije zagotovila. Jaz bi bil predolg, če bi povzemal ta dokument v celoti. Mi smo določene zakonodajne projekte, ki smo jih tudi v tem opozicijskem času vložili, naprimer glede reševanja stanovanske problematike mladih, smo izpostavili tudi v tem dokumentu. Zakon je vložen. Govorimo o zelo velikih, konkretnih ukrepih, morda se vam bodo ti zdeli, kot sem prej omenil, če je kritikov obstoječega stanja zelo veliko in jih je manj tistih, ki znajo misliti nekatere novosti, ki bi lahko bile alternativa temu stanju, pa je seveda zelo malo akterjev v politiki, ki imajo tudi predstavo, kaj konkretno bi veljalo narediti. Zato je morda ta tretji sklop v tem dokumentu, ki govori o politikah in ukrepih, bi vas želel nanj opozoriti tist, ki se vam bo zdel, da se po njem ta program najbolj razlikuje od nekaterih programov, ki se oblikujejo ali pa pojavljajo na slovenskem političnem prizorišču. Govorimo o zakonu o solastništvu zaposlenih, o tako imenovani B-registraciji podjetij, o posebnem registru podjetij, ki imajo poseben status, zaradi tega, ker niso osredotočena primarno na ustvarjanje dobička in delitev dobička. Govorimo o spodbudah kooperativam, socialnim podjetjem, o podpori, ki omogoča, da zaposleni lahko odkupijo lastniški ali solastniški delež. Podpiramo tudi nedavno podbudo Evropske komisije po uvedbi davka na finančne transakcije. Čeprav je že med tem bilo znano, da očitno Evropska unija oziroma pomembne članice Evropske unije ne želijo podpreti tega instrumenta, ki je v razmerah kakršen je edino logičen. Menimo, da je ob neizbežni prodaji večinskega deleža države v teh velikih bankah potrebno del te kupnine nameniti za preoblikovanje SID banke v razvojno banko Slovenije, ki bo opravljala tisto funkcijo, o kateri sem prej govoril, o finančnem sistemu. Govorimo o konkretnih ukrepih za zagotavljanje in odpiranje novih zelenih delovnih mest, o zeleni davčni reformi. Poudarjamo pomen lokalne samooskrbe. To je teren, na katerem se mnoge kooperative po svetu pravzaprav lahko razvijajo in zaživijo in mi imamo to zaskrbljujoče stanje, ko govorimo o lokalni samooskrbi, kar je tesno povezano tudi z drugim vprašanjem, to je vprašanjem ne samo doma pridelane, ampak tudi varne hrane. Govorimo tudi o tistem vidiku, o katerem sem na začetku govoril kot o pomembnem motivacijskem dejavniku, to je o okolju, ki ga lahko poimenuje tudi vprašanje pravne države in enakosti pred zakonom. Predlagamo, da se prepove pravnim osebam, da financirajo politične stranke. Seveda pričakujemo, da bo parlament še v mesecu oktobru
sprejel zakon o odzemu nezakonito pridobljenega premoženja, ki je bil na pobudo stranke Zares vložen v parlamentarno proceduro in bo na oktobrski seji lahko dokončal to pot. Predlagamo nek širok razmislek o tem, ali je Slovenija dovolj zrela in pripravljena na to, da bi razmislili o uvedbi ureditve, kakršno poznajo skandinavske države, kjer so dohodninske napovedi vseh državljanov javne. Predlagamo, da se z zakonom uredi javnost premoženskega stanja vseh, ki razpolagajo in odločajo javnih sredstev in njihovih družinskih članov. Predlagamo in strajamo še vedno tudi na spremembe volilnega sistema, ki bo poudarjeno dal moč volivkam in volivcem, da bodo odločali o tem, kdo konkretno sedi v državnem zboru, v parlamentu in da so to ljudje, ki imajo širšo obzorje glede problemov, s katerimi se mora v prihodnosti soočati Slovenija. Zakon, ki omogoča s posebno schemo pridobitev ali pa financiranje, dostopnost do stanovanj za iskalce prve rešitve, torej za mlade, je že vložen in ta zakon nameravamo ustrajati pri njegovi uveljaviti tudi v prihodnje. Omenil sem že pomen določitve razmerja med najvišjo in najnižjo plačo. Želimo preveriti skupaj s socialnimi partnerji in tukaj bi poudaril, med te socialne partnerje pri tej točki štejemo tudi predstavnike mlade generacije, torej preveriti možnost, da bi v Sloveniji uvedli skrajšanje delovnega časa. Po nekaterih ocenah bi to lahko skrajšanje na 36-urni delovnik pri strokovnih ocenah odprlo možnost za več kot 80 tisoč dodatnih zaposlitev. Kar je še posebej pomembno v duhu tega, da vsi vemo, in nihče si več ne more zaslepljevati pred dejstvom, da bo potrebna po drugi strani podaljšati čas, v katerem zaposleni vplačujejo pokojninsko blagajno. Tako ali drugače. Predlagamo tudi dohodninsko razbremenitev srednjega razreda in višjo obdavčitev tistih v najvišjih razredih. In še nekaj drugih ukrepov, ki so tu navedeni, ki se bodo v razpravi, ki je pred nami, še dopolnjevali. Tudi vsi drugi, ki so že navedeni, se bodo skozi ta kritični pretres verjamem še v Bruselj, nekateri izostrili, nekateri modificirali, ampak nakazano je s tem dokumentom, s tem manifestom, kaj je po mnenju stranke Zares tisto, brez česar v Sloveniji ne bo mogoče v prihodnje voditi nobene politike, ki bi želela imeti pred očmi javni interes in ta javni interes v osnovi je kvaliteta življenja ljudi, ta se pa kaže skozi delovna mesta, ki so varna, ki so trajna in ki, na katerih se ljudje dobro počutijo. To je tisto, kar pravzaprav je v osnovi naših razmišljanj o programu, s katerim bomo nastopili tudi na volitvah in želimo si, da bo na tokratnih volitvah glede na resnost situacije tudi pri drugih strankah pravzaprav mogoče priti do dokumentov, jih prekrižati, če lahko tako rečem, in z skupnimi močmi že v času kampanje in tudi seveda po njej najti rešitve, ki bi bile vzdržne in ki bi pomenile, da se je politika začela končno ukvarjati z vprašanji, ki so razvojna vprašanja, od katerih je odvisno, ali bo ta država v prihodnje izkoristila potencial, ki ga nedvomno ima in zaradi zastoja pri izkoriščanju in možnosti za uveljavljanje tega potencijala tudi imamo opravka z tistim z visoko stopno malodušja, apatije in tudi napovedmi ne samo abstinence na samih volitvah, ampak tudi na nek način napovedih mladih ljudi, izobraženih ljudi, da razmišljajo o selitvi v tujino, da ne vidijo prihodnosti v tej državi. To je nekaj, kar nobena politika ne sme izpustiti izpred oči, če želi
biti količkaj odgovorna. In stranka Zares s tem manifestom stopa odgovorno pred slovensko javnost, računamo na kritične odzive, računamo na dodatne predloge in smo odprti za oboje. Hvala lepa, da dokument ste dobili med tem, verjamem, da ga seveda niste mogli prebrati, tako da priložnosti za diskusijo ali tudi za dodatno vprašanje bomo na voljo v